Spoštovani, še drugič danes se vam oglašam z prvoligaških igrišč, tokrat stadiona Stožice v Ljubljani, kjer je pred nami četrta tekma 30. kroga v prvi ligi Telemach. Olimpija gosti Radomlje, izjemno pomemben obračun za oba tekmeca. Ristić, potem pa Motika. Durdov, nazaj proti Motiki, dober proti napad Olimpije. Tole je Motika, še vedno Nemanja Motika, Pinto, Floruč pred vrati in žoga je v mreži. Durdov je strelec. Ena proti nič za Olimpijo, deveta minuta tekme, strelec Ivan Durdov. Že na svoji polovici igrišča izgubili žogo, nov napad za Olimpijo, Elšnik in Pinto, pa Dofo, Dofo proti Motiki, Motika prihaja do žoge, čeprav je bil vmes na njej tudi Hrvoj, Durdov dve proti nič. Še drugi gol Ivana Durdova na začetku 14. minute. Durdov dvakrat in Olimpija vodi z 2:0. Lahko se vprašamo, ali je morda tale dvoboj v Stožicah že zdaj odločen. Ampak zelo, zelo dobro je začela Olimpija. Dejal sem nekaj trenutkov pred drugim zadetkom, da zmaji delujejo zelo razigrano danes, ja. Boksa v popredložku Florica, Floruca, ki pa je zdaj znova pri žogi. Lepo je našel Motiko, Motika, Motika strelja pred vrati, Durdov še poizkuša, toda Radomljani so se tule obranili, no na to pa prekršek. Vokič skače, podaljšal je do Hrvoja, no tole pa je zdaj kar obetaven napad za Radomljane. Hrvoj, Hrvoj pred vrata, Vinočko je žoga ušla in Malenšek je žogo pospravil v mrežo. Ena proti ena, ja, to je nogomet. In Matej Malenšek do svojega prvega prvoligaškega zadetka v 38. minuti. Odlično, videli bomo zagotovo v počasnem posnetku, Vokič v skoku, uspel je žogo podaljšati do Hrvoja. Izvajalec Elšnik, Elšnik strelja od živega zidu, žoga v kot, spet nogometaši Olimpije želijo 11 metrovko. Ja, žoga je zadela sicer v roko Uroša Koruna, ampak zdaj, ali bodo to ocenili? Uroš Korun, tako je. 11 metrovka za Olimpijo. Zdaj pa iz oči v oči Elšnik in Velič. Elšnik znova zanesljiv v pravo smer, sicer Velič, toda dovolj močno, dovolj natančno. Ljubljanski kapetan in Olimpija ponovno vodi. 2:1 za zmaje. Timi Max Elšnik. Šošič, Malenšek, Šošič, nazaj proti Malenšku, pa spet Šošič do žoge, še vedno se trudi Mađić Šošič, Vokić strelja, Ristić je blokiral, potem pa kar precej dela za Vidovška kot za Radomlje. Ristić do Pinta, potem pa Floruc, Durdov je sam pred golom, Durdov preigra, Durdov in gol, toda dvignena zastavica. Dvignena zastavica. Radomljani, Krolo, Letaj in Posavac. A še prej tale, kot priložnost in gol! 2:2, Gaber Dobrovolj.
Volc. Dobro Volc je minuli vikend zadev iz dihljajih obračuna s Koprom za pomembno točko Radomljanov, zdaj pa ponovno, sicer nekaj prej v 78. minuti, Gaber Dobrovoljc, še drugič so mlinari na tej tekmi ujeli Olimpijo. In čaka nas seveda Ristić, dolga podaja Ristića, Fadina do žoge, priložnost morda za Olimpijo. Pred vrati je bil Pristrič, dola ni prišel do strela, samo kot. Zoran Zeljković, sestanek po tekmi je bil kar precej dolg. Kakšen je bil vaš glavni očitek igralcev? Igralcem po tej tekmi proti Radomljam. Ja, zopet prepoceni izgubljene točke. Že pred tekmo sem rekel, da bo treba igrati obrambo, da je težko vedno dati tri gole. Mi smo jih dali danes več kot tri, ampak nažalost nekateri iz prepovedanega položaja. Zopet nasprotnik prvič, bom rekel, čez polovico dobimo gol. In res prepoceni gole dobivamo, po drugi strani se pa ne smemo dovoljiti. Drugi polčas, bom rekel, predolgo na naši polovici in preslabo, da bi na koncu osvojili vse tri točke. V prvem polčasu se je zdelo, da imate praktično vse pod kontrolo. Veliko več priložnosti ste imeli, tudi sami ste omenili, kar 5 zadetkov vse skupaj na celotni tekmi. Zakaj bi šlo do takšnega padca oziroma takšne spremembe v drugem polčasu? Ja, mislim, da je vplivalo veliko stvari. Prva teh je, da smo prehitro izgubljali žogo. Prvi polčas veliko bolje igrali, ko je šel nasprotnik više. Potem smo jo začeli z nekimi dolgimi žogami in izgubljali te, bom rekel, kaj mi pravimo, druge žoge. Ampak izgovorov lahko najdemo milijon. Dejstvo je, da ne igramo tako, kot si vsi želimo in moramo se vsi zavedati skupaj, da to ni dovolj za Olimpijo. Samo tole še, v 78-79 minuti ste menjali Elišnika in Padofa, ste s to menjavo razmišljali že o naslednjih tekmah ali je kakšna drugi razlog za ti dve menjavi? Dobro, veste, da igrata večino tekem, Eliša je imel še reprezentanco, imamo zopet v nedeljo kolo, v sredo derbi. Hotel sem malo osvežiti ekipo, nažalost je vedno pametnega dela omenjave in to, kar se ni steklo, kot sem si sam želel. Zoran, hvala in srečno na naslednjih tekmah. Hvala lepa. Darijan Slavic, trener Radomelj, iskreni čestitke za točko, verjetno ste, ko sedaj odhajate iz Stožic, veseli tele točke. Absolutno, tudi pred tekmo smo se nekaj to menili glede tega in normalno, Stožic priti iz točko je vedno vredo. V drugem polčasu, ko ste zaostajali, se je zdelo, da nikoli niste nehali verjeti, da lahko pridete do enega gola oziroma ste imeli na to še nekaj priložnosti v zaključku tega srečanja, ko bi lahko morda odnesli iz Stožic celo tri točke. Pa ja, malo smo bili v začetku nesigurni. Tam je kakih 10-15 minut res Olimpija prevladovala. Gol je visel v zraku. Mislim, da celo preko vara potem celo ni bil. Ampak reakcija po tistem, potem kot da bi začeli verjeti v sebe. Tisti gol prvem polčasu nas je zdignil. Drugi počas pa svaka čas. Mislim, da smo si zaslužili točko absolutno. Mogoče z nekaj sreče še kaj je več, ampak smo na realnih tleh. Gremo s tekme v tekmo. Ja, naslednja tekma je prav gotovo tekma, kjer šteje praktično vse. Igrate ponedeljek proti Aluminiju. Neposredni rival za tisto deveto, morda celo osmo mesto, kjer je zmaga praktično nujna. Pa ja, mi bomo tudi tako šli. Tudi danes smo šli na zmago. S tem je, mislim, pozitiven rezultat. Imamo čas, kar nekaj dni za dobro pripravo. Prvo se regenerirati in ponedeljek absolutno gremo na zmago. Darjan, hvala in srečno. Hvala. Marcel Ratnik, takole po tekmi proti Radomljam, zagotovo ne morete biti zadovoljni z remijem.
V prvem polčasu se je zdelo, da ste imeli vse pod kontrolo, zadeli ste v bistvu 4x3 razveljavljeni goli, na to pa 2-2. Kako ste vi videli tekmo? Ja, prvi polčas smo imeli neko dominacijo na igrišču. Mislim, da smo imeli zelo veliko šans. Tudi zadeli smo, žal goli so bili razveljavljeni. Pol pa ta, ne vem, mislim, da naši najslabši drugi polčas so. Preveč smo dali nasprotniku prostora, nismo bili zadost blizu in na koncu so nas kaznili in žal nismo zadovoljni z rezultatom. V Olimpiji danes ste igrali z Rističem, praktično najmlajši branilski par v osrednji obrambi v ligi. Kako se vi dopolnjujete oziroma kako je igrati z njim? Mislim, da je Marko delal dobro danes tekmo. Ne morem nič reči, ne morem ga kritizirati. Tako da jaz mu pomagam, koliko mu lahko, ker ti sem že nekaj tekem odigral. In mislim, da mu lahko sam povem vse najboljše za naprej. Sedaj vas čaka Domžale, kjer je, če želite razmišljati o naslovu, proti Domžalam je potrebno priti do 3 točk, ne? Ja, seveda, vsaka tekma nam je zdaj zelo pomembna, mislim, da je že tu tabla, ampak žal ni se šla po naših željah. Zdaj, že je Domžale, kot ste rekli, in ja, moramo vzeti vse 3 pike in nadaljevati z zmagovalno mentaliteto. Marcel, hvala in srečno. Hvala. Matej Malenšek, najprej iskrene čestitke za vaš prvenec v prvi ligi. Morda, kako ste spremljali akcijo in kako ste doživeli sam zadetek proti Olimpiji? Ja, najprej hvala za čestitke. Občutki so res neverjetni. Ful sem srečen za ta zadetek. Ja, pač sem sledil akcijo do konca. To mi trener vedno govori, da grem do konca. In na srečo se je odbila lih meni in sem ga pospravil. To je to. V drugem polčasu se je zdelo, kot da nikoli niste nehali verjeti, da lahko pridete do pozitivnega rezultata. V 78. minuti ste izenačili, pa še potem imeli nekaj priložnosti v zaključku tekme. Kako se vam je zdel v drugi polčas? Ja, drugi polčas smo šli z neko drugo energijo. Verjeli smo itak, da lahko obrnemo rezultat v našo korist in na koncu pika, ki nam veliko pomeni. V ponedeljek lahko rečemo, da je tekma sezone za vas. Igrate proti Aluminiju. Kaj sedaj, kaj vas čaka do ponedeljka? Ja, najprej regeneracija, potem pa že priprava na Aluminij, moramo se dobro pripraviti, saj oni so težak nasprotnik, ja, borba bo, pa bomo videli, verjamemo in to je to.